Takole, vas Slapnik, zapuščena, vas, ki naj bi jo spremenili v luksuzni hotel s prostovoljci. No, čisto zapuščena glih ni, ker je kar nekaj ključavnic na vratih in pa tudi kakšen vrtiček se obdeluje. Pa tudi dve montažni hiši sta na novo postavljeni. Na novo, 30 let nazaj. Do sedaj smo obiskali že kar nekaj zapuščenih vasi. Prva od teh je bila vas Abitanti v zaledju Kopra, ki se je izkazalo, da ni prav zapuščena, ker so imeli na dan našega obiska neko posebno gledališko predstavo sredi vasi. No, Slapnik se mi pa zdi, da je nekam najbolj avtentično za pogled, kar se zapuščenosti tiče. Predvsem, kar se tiče ruševin in pa zaraščenih stavb. Drugače pa sama notranjost stavb se vidi, da zapuščeno, ja. Predvsem pa izropano tistega, kar bi človek pričakoval, da se v zapuščeni vasi lahko najde. Predvsem mogoče še neki osebni predmeti stanovalcev. Tako da mislim, da so bile hiše kar dodobra spraznjene, kaj se tega tiče. Tako no, ko se bo obnova zgodila, bomo prišli tudi to pogledat. Izgleda, da je vas bila tudi dokaj premožna, vsaj po stavbah in po arhitekturi. Je pa verjetno malo preblizu civilizacije, da bi lahko ostala nedotaknjena v svoji prvotni obliki. Tako da dve, tri leta, koliko so rekli, da bo obnova trajala, potem se pa zopet vidimo na isti lokaciji. Zavohala kakšno sled je nebo. Enkrat mi je že spet bilo tako. Ovin.